Verjamem, da vprašanje nasledstva ni samo vprašanje, s katerim se jaz ukvarjam vsak dan s podjetniki, ampak se ukvarja mogoče tudi marsikdo med vami. Se pravi, kaj pa takrat, ko mene več ne bo? No, takrat, ko mene več ne bo, ne vem, koliko mi je zdaj to pomembno, ampak kaj zdaj, ko sem še tukaj? V principu ima podjetnik, ustanovitelj, ki se je odrekel cel življenje in naredil podjetje, ki danes zaposluje več ljudi in ima zgodbo o uspehu, dejansko samo dve rešitve. Ena rešitev je, da podjetje proda, se pravi, ga zamenja za denar, za kupnino, in druga, da ga preda naslednikom. Torej, da se ohrani rdeča nit. Dejansko je razčistiti sam sabo, kaj narediti s svojim podjetjem, s svojim načinom življenja do sedaj in kako naprej, je veliko vprašanje. Najlažje ga rešiš, če se z nekom o tem pogovoriš. Ne bo kar zdaj odločitev padla preko noči in bom zdaj vedel, kako naprej. Druga varianta je, da ta proces počasi spremljaš, da razmišljaš, ali imam pri naslednikih nekoga, ki je kompetenten, da bi lahko to peljal. V principu, da tega nimam, je potem najboljša stvar podjetje prodati. Saj tem ljudem okrog sebe lahko lažje pomagamo z nekimi materialnimi sredstvi, kot pa da ga prisilimo, da dela podjetje, ki mogoče mu ne leži, ki bi ga težko vodil in na koncu bi še njemu uničil življenje, če smo čisto pošteni. Če pa je kompetenten, pa je zelo pomembno, da proces traja in da se prenese ta rdeča nit, zakaj to počnemo, kaj počnemo in kako bo s tem v prihodnje. Ne bo vodil enako kot vi, ne bo delal enako kot vi, ampak rešitev za naročnike, za kupce bo pa podobna ali še boljša. Kako vi gledate na te stvari? Kakšna je vaša izhodna strategija? Upam, da ni odideti na drugi svet. Ta je najslabša. Življenje je lepo, je treba še kaj preživeti tudi na tem svetu. Zapišite spodaj, če imate dobro rešitev, mislim, da je ogromno ljudi, ki bodo z veseljem prebrali.